Na Gospodarski zbornici Slovenije dnevno prejmemo več deset povpraševanj tujih partnerskih organizacij, ki iščejo slovenske proizvajalce in ponudnike storitev. Zato smo že leta 1996 razvili lastno podatkovno zbirko slovenskih izvoznikov Sloexport. Sloexport je spletna podatkovna zbirka z več kot 7000 objavljenimi podjetji in je temeljno promocijsko orodje vsakega izvoznega podjetja. Sloexport, katalog slovenskih izvoznikov, je danes skupni projekt Gospodarske zbornice Slovenije in Spirita javne agencije in je namenjeno predvsem izvozno naravnanim podjetjem. Katalog slovenskih izvoznikov Sloexport je za podjetje brezplačno dodana vrednost, saj potencialnim tujim partnerjem omogoča, da kadarkoli poiščejo slovenske izvoznike in jih s tem pomaga ustvariti prvi korak pri skleniti poslovnega sodelovanja. Vsako podjetje, ki je vpisano v imenik, ima svoj uporabniški račun, preko katerega vnaša podatke v spletno kartico podjetja. Na kartici so vsi osnovni podatki o podjetju, kot tudi opis podjetja, proizvodov in storitev. Vpis, objava in seveda tudi ažuriranje podatkov je za vas brezplačna. Vaš vložek je, da poskrbite za točnost in ažurnost teh podatkov.